na rokah. Zanadaš? Da se začel sem na rokah. Vedno v spodega. Na kliničnem oddelku za revmatologijo smo se lotili skrajševanja čakalnih dob v bistvu v oktobru 2016 na pobudo državne sekretarke gospe dr. Sandre Tušar. In sicer potem, ko smo se dogovorili v principe, kako naj bi to v bistvu delali, in te principi so se na nek način skupaj tudi uresničili. Prvič, zdravnike, ki so specialisti, je interna klinika nekolikrat zbremenila pri skupnem delu. Drugič smo se dogovorili, da morajo biti plačani vsi, ki sodelujejo v tem procesu, to se pravi od administratorke, medicinske sestre, ljudi, ki delajo v laboratoriju, do zdravnikov. In potem smo se dogovorili, da bojo pač generalni direktor odobril izplačilo nadur za vso to skupino zaposlenih na kliničnem oddelku in dogovorili smo se tudi, da ne bi ta program pravzaprav celo teko po celi Sloveniji, da ne bi prišlo do prelivanja bolnikov iz ene regije v drugo. Zdaj, po dveh mesecih lahko rečemo, da se je čakalna doba za revmatologa stopnjo nujnosti hitro iz 14 mesecev znižala 3 mesece. To v kliničnem oddelku za revmatologijo v Ljubljani. Tam, kjer so delali ta program, to je splošna bolnica Murska Sobota, sta za podatka nimam, pa tudi ne za klinični center v Mariboru. Problem pri tem skrajševanju čakalnih dob je, da v bistvu materialni stroški še zdaj niso v bistvu odobreni strani ZZS-ja. Namreč ocenili smo, da bojo materialni stroški na bolnika v tem programu 100,6 evra in v bistvu bojim se, upam pa, da ne bo tako, da vsi tisti, ki smo pač ta program delali, ne bi naredili pravzaprav svojim inštitucijam izgube. Ja, jaz ne bi zelo na široko o tem dodatno razpravljal. Profesor Tomšič je povedal bistvene elemente, morda samo nekaj poudarkov. To je dokaz, da v primeru, da imamo nek skupen interes, je možno tudi v slovenskem zdravstvu narediti pozitivne premike.
in morda lahko ta pozitiven zgled seveda uporabimo tudi drugje. Zelo bistveno se mi zdi povedati, da kot je na tem primeru jasno, tudi v prihodnje nikoli ni bil izključen celoten tim, ampak zdaj se mi zdi, da je prav moderno govoriti samo o tem, da skušamo nekako v zvezi s čakalnimi dobami govoriti o zdravnikih. Prav na tem primeru se da dokazati, da gre za celoten tim in seveda skrajševanje čakalnih dob je po mojem ena od prioritetnih nalog ne samo timov, ampak zdravstva nasploh. To sem želel dodati, vse ostalo je profesor Tomšič jasno povedal. Se ni skrajšala. Na kliničnem oddelku za revmatologijo imamo še vedno 21 mesecev čakalno dobo pod redno. Namreč šli smo po stopnjah nujnosti. Stopna nujnost itak pri nas pravzaprav ni čakalne dobe. Za stopnja redno je zdaj 3 mesece in če bo dogovorjeno, da bi šli v naslednjem letu še program skrajševanja čakalnih dob za redno, je naš klinični oddelek to pripravljen, da bi to ta program začel. Seveda pa, kot sem povedal, če ne bojo plačani osnovni materialni stroški, ne vem, ali nam bo generalni direktor pravzaprav to dopustil. Zavedati se moramo pač pravzaprav, da ima ZZS svojo politiko in svoj budžet in jaz si držim pesti, da bojo pač našli denar za materialne stroške, ker čeprav razumem, bojo pa pač za stroške dela pokril pač klinični center. 482 bolnikov smo dodatno pogledan v 2 mesecih. Ta program je delalo enakovredno 9 specialistov, ena specialistka je odklonila sodelovanje v tem programu in 4 specializanti, ki so dovolj usposobljeni, da to lahko pravzaprav počnejo. Bi pa želel povedati, da je v četrtek kolega, ki je bilo dopoldne z magnetno rezonanco ugotovljeno, da ima diskus hernijo in da mu pravzaprav pada desno stopalo, po magnetni rezonanci prišel delati v ambulanto za skrajševanje čakalnih dob, oddelal svojo ambulanto do 9 zvečer, zjutraj ob 7 je bil pa operiran zaradi diskus hernije, tako da je v našem kolektivu pravzaprav velika želja, da bi pravzaprav te skrajšali te čakalne dobe. To vam pa jaz ne vem poveda, dogovorili smo se pravzaprav za plačilo nadur, za opravljeno delo. A ne? Tako za, za tehnike v laboratoriju, tako za administratorke, sestre in zdravnike, kolikor ga oddelajo, toliko dobijo pač plačano. To je bil pravzaprav naš pogoj, da smo začeli delati ta program, kot sem povedal na začetku, da mora dobiti plačano vsi. Prosim? Znotraj materialnih stroškov je največji problem so imunosorološke preiskave. Bolnik namreč, revmatološki bolnik, ne najdemo, kako bi zaračunali pravzaprav v samopravnem sporazumu o svobodni menjavi dela iz leta 1983, to se pravi beri zelena knjiga. Tega podatka notrni revmatologija se v tem času izrazito razvila in tako kot rabi kardiolog EKG, rabi pač revmatolog, da bolnika korektno obdela imunosorološke preiskave, ki pa so zelo drage. In po vseh bolnicah revmatologi delajo zgubo svojim klinikam oziroma svojim oddelkom. Zaradi tega pravzaprav niso niti posebej navdušeni direktori, da bi prav veliko bolnikov pogledali, zaradi tega, ker delajo s tem zgubo. In z ZZZS-jem se že nekaj let poskušam dogovoriti, da bi nam v bistvu dvignili se, pravzaprav splačali te materialne stroške, vendar ne z gospodom Fahinom, ne z gospod Jelisavčič doslej nekako nismo našli skupnega jezika, da bi to pravzaprav dosegali. V tem program za skrajševanje čakalnih dob pa smo ta strošek ocenili na 100,6 evra in tudi smo ga utemeljili, zakaj pričakujemo, da bo pač ta strošek plačan in katere preiskave bomo za to naredili. Koliko bi bila pa strošek?
glejte, mislim, ne, se ne. Mi smo šli v ta poseben projekt čakalnih dob zato, da so poravnani vsi dejanski stroški upravičeni. In seveda se bom v nadaljevanju zavzemala in naredila vse, da bo to v celoti poravnano. Mi vemo že danes, tako, kot je bilo omenjeno, da so storitve plačane po zeleni knjigi in da so določeni posegi tako podvrednoteni, kot so naprimer komplicirane operacije hrbtenice, srca, da dejansko na enem posegu ustvarijo izvajalci teh storitev od 3 do 4 tisoč, nekje tudi več izgube, če hočete, oziroma minusa. In je prav in korektno, da je to v celoti poravnano, ker če ne, v bistvu v tem delu sploh nima smisla delati te posebne projekte. Veste pa, kar je pokazala že analiza, da nimamo ustrezen obračunski sistem, star je in ga bo treba seveda prenoviti, kar pa je seveda naloga zdravstvene blagajne. Glejte, sam za revmatologijo ta moment izračunov nimamo, tako kot smo že povedali, bomo januarja predstavili rezultate celotnega projekta skrajševanja čakalnih dob, kjer verjamem bodo tudi po vseh teh posegih, ki so bili vključeni v ta projekt, evidentirani dejanski stroški, tako materialni kot vsi ostali. Kjer 182 bolnikov smo? Tu zdaj pogledali. Pa še zdaj čaka, no to se počne še. Koliko je recimo se bolnikov, ki še čaka? Tega podatka vam pa ne znam povedati. Za hitro ne. Ampak če smo jih iz 14 na 3 mesece skrajšali in smo pogledali 492 bolnikov, zdaj je pa samo še za 3 mesece čakali na doma, mogoče bi se dali z tega pravzaprav zračunati. Ampak 3 mesece je čakalna doba, ki je v skladu s pravilnikom. Kak se bo gibal tem redno, recimo še bolnikov, ki to čakajo zdaj 14 mesece oziroma 21 mesece? Ne vem vam povedati. Kakšne bo odločiti ja. Za naprej, to je bil pač projekt, ker se zelo intenzivno, zelo nekaj so verjetno zelo intenzivno zelo velik delo. Seveda. Seveda, ja. Pravzaprav po 8 urah dela smo se odštempljali in šli pravzaprav v nov delavnik do 9 zvečer. In to je pač zdaj dejansko naredilo ta efekt, ampak ko bodo bolniki naprej prihajali do novi in če se pač nekaj časa, bomo na isto, kot smo bili prej, da prej dobivljali, vse na nekaj podobno. Jaz verjamem, da ne. Verjamem pa zaradi tega, ker imam 18 specializantov oziroma reumatologije, in če bojo ti specializanti prihajali na trg dela in bojo dobili zaposlitev, potem tako dolgi čakalnih dob ne bo več. To pa videl v septembru 2017, ko bo prvič na našem kliničnem oddelku možno, da bomo zaposlili 11. revmatologa, ker v zadnjih 15 letih je bilo 10. Zdaj, če bo ta 11. zaposlen, potem verjetno teh čakalnih dob ne bo več na ta način. Na našem kliničnem modelku bo takrat prvi nov reumatolog, to je prvi, ki bo prva kolegica, ki bo končala specializacijo za reumatologijo in bo na trgu dela. Če bomo lahko zaposlili, potem bomo pa nas boljše. Prihajali bojo pa novi, kot sem rekel, imamo 18 specializantov in postopno bojo prihajali na trg dela. Če bo ta država imela to denarja, da jih bo zaposlila, potem verjetno bo to urejeno za daljši čas. Ne, gledajte, se upravičujem, ker so te, Sandro. Država se je tudi v tem sporazumu zavezala, da bo v sistem dajala vse specializante, ki bodo prišli po končani specializaciji, da jih bo zaposlila in dala v sistem. Ker kot sem že povedala večkrat, če se primerjamo samo s povprečjem Evropske unije, nam manjka približno 1000 zdravnikov. In to predvsem v določenih specialnostih,
Siguren so revmatologi, eni od njih, pa urologi, anesteziologi, pa mogoče še kakšni, pa predvsem tudi družinski zdravniki. Ja. Hvala lepa obema. Zdaj bojo pa šel gospod Kuštrin za podpis. Ampak ste na desni, pa ne niste. Ja, se ne. A ne, da. Žik smo pozabili, ampak ga bomo že prinesli. Ja, okej. Okay. Lahko jajca, da bi se. Ja. Vesela sem, da smo podpisali ta sporazum, zaradi tega, da bomo lahko nadaljevali pogajanja za aneks kolektivni pogodbi. O sporazumu je bilo že veliko povedanega, je namenjen prvenstveno skrajševanju čakalnih dob, nagrajevanje dodatnega, uspešnega in učinkovitega dela. To je to. Prosim. Ja, to se bova pa z gospodom Kuštrinom dogovorila v nadaljevanju. Hvala. Prosim. Tako kot leta 96, po končani stavki, je bil sporazum, ki smo ga podpisali, pravzaprav ključ za nadaljevanje pogajanja. Tudi ta sporazum je ključ za nadaljevanje pogajanj za spremembe dopolnitve kolektivne pogodbe iz enega naslova in iz drugega za projekt skrajševanja čakalnih dob. Rad bi dodal eno stvar, da se mi zdi, da so vsa nasprotovanja temu sporazumu tako strani nekaterih političnih strank in strani sindikatov posledica različnega svetovno-nazorskega pogleda na to, kam ta država mora iti in kam slovensko zdravstvo mora iti. Mi smo tu proevropsko usmerjeni vedno bili, sindikat je vedno to zagovarjal, delovnost, pridnost, poštenost, merljivost dela in na tem ustrajamo. In ta sporazum je eden izmed prvih korakov, ki nas bo pripeljal tja, kamer bi radi prišli. Hvala lepa. Pravzaprav nič ne pričakujem. Lahko rečem, da nam je, in to je dokazljivo, gospod Štrukl, osporabil tiste pravice, ki jih v SVIZ-u imajo. Torej, standarde in normative, ki jih tam imajo, brez da bi bila o standardih in normativih desetletna razprava, kot je bila o zdravniških standardih in normativih. V zakonu o sistemu plač imajo, mislim, da v 22. členu, ekskluzivno pravico, da so nagrajeni tisti, ki presegajo standarde in normative. In lani so si nekateri poklice skupine visokega šolstva digli plače. In tudi o tem ni bilo nobene razprave, niti nobenega političnega pretresa. In še nekaj bi rad povedal, jaz nimam nič proti temu, da se zdravnikom gleda pod prste in govori o zdravniških plačah.
Bilo bi prav seveda, da je javnost vsem poklicnim skupinam v javnem sektorju gleda pod prste, glede njihove kvalitete, njihovih obremenitev, pedagoških obveznosti, dopustov prav vse na enak način. Državno upravo, šolstvo in še koga. Ne? En meter mora veljati seveda za vse. Hvala. Kakšne? Glejte, ne bomo nobenih ultimatov postavljali. Nekateri roki so seveda zaradi zapletov, ki jih je imela ministrica na vladi, že preseženi. Jaz mislim, da bomo z dobrim dialogom vse nadoknadili. Jaz sem prepričan, da vlada tega ne bo naredila. Ne? Popolnoma prepričan, da ne bo znižala plač in da bo nek sporazum sindikati morala doseči. In ta naš sporazum ni popolnoma nobena ovira na to, da sindikati javnega sektorja dosežejo sporazum z vlado. Popolnoma nobena ovira. To je lahko razlog tako političnim strankam, kot nekaterim sindikatom, da nagajajo. Oprijemljiv razlog, 9 členov, 20 povedi, vsak jih razume, torej to je samo izgovor. A če se vam da zgodi, ti potem tudi na zemljiško plačo znižanje? Vsakmu primeru. Hvala lepa. Hvala lepa, gospod Kuštrin. No, spomnili se boste, da so bila pogajanja že prej na mrtvi točki, ker smo ponavljali različne predloge in nismo prišli skupaj. Po podpisu sporazuma je pač so ta pogajanja klinično mrtva in začnemo teči nov krog pod drugačnimi pogoji, kajti tisto, kar je bilo prej na mizi, ni več aktualno. Torej, na mizi spet vse, je na mizi spet vse. Tako rekoč, znova oblikujemo pogajalske zahteve, ki se pač prilagajajo tem dejstvom. Zdaj, vlada je danes podpisala sporazum, vse, kar je ostalo isto odprej je, da še vedno ustrajamo pri odpravi anomalize najnižje plače zaposlenih v javnem sektorju, da s hvaležnostjo jemljemo 10 milijonov, ki jih je vlada to namenila, to sicer nima nobene povezave za odpravo vrčevalnih ukrepov, in smo se pripravljeni o teh odpravi anomalij pogajati. Vse ostalo pa je spremenjeno. Če ste nazaj na mrtvi točki, dajmo potem ponoviti ta krona številka, ki je pravzaprav na mizi in na kocki, kot mnogo ljudi, torej kaj je ta cela številka? Ne vem sicer, o kakšni celi številki govorite, tudi ne mislim zdaj naprej razkrivati pogajalskega predloga. Vprašanje je, če bomo do njega sploh prišli, kajti najprej želimo zelo natančno se pogovoriti o sporazumu, ki ga bo predstavila ministrica za zdravje. Vedno bolj smo prepričani, da ta nima popolnoma nobene zveze z zdravstveno reformo, v njem ni niti črke o tem in težko razumemo, ali pa če sem bolj naravno, preprosto ne razumemo, kako lahko vlada trdi, da ta sporazum nima finančnih učinkov. Gospod Štrukelj, kaj če dogovora z vlado ne bo? Časa ni veliko, kaj potem? Stavka? Glejte, časa res ni veliko, ampak ne zaradi sindikatov, ki smo vlado opozarjali že od spomladi, da se ne bi smeli ujeti v časovno zanko. Vlada je prestavljala, odlašala se, zapletla v neke povsem nerazumne situacije in zdaj je na njej, da to reši. Mi tudi mislimo, da časa zmanjkuje.
Smo pa danes tudi zelo jasno povedali, v primeru, če bo vlada posegla po enostranskih ukrepih, torej če bo povozila svoj princip socialnega dialoga v tej državi, šla zniževati plače skozi interventno zakonodajo, da bomo kolegicam in kolegom v javnem sektorju v tem primeru predlagali splošno stavko, ki naj prepreči taka enostranska dejanja. Kdaj bi bila ta stavka takoj po novo leto? O tem ne želim govoriti, ker moramo najprej do tem priti. Povsem možno je, da se je vlada glede na to, kakšen sporazum je podpisala zdravniki, ki so seveda se zelo dobro pogajali in mi si želimo nekaj podobnega, da je spremenila svoje stališče in da zdaj ocenjuje, da je naša država v bistveno boljši kondiciji, kot je prepričevala nas zadnje pol leta. Hvala. Potem boste od Fides, danes je predsednik Fides tem, da recimo, vi ste si izborili standarde in normativne odreče, so se šele zdaj s tem sporozumili, oziroma si bolj šele s tem. No, sej, ni v domeni sindikatov v prvi vrsti, da bi se borili za standarde in normative. Standardi in normativi so izraz urejenosti posameznega področja in v tem primeru seveda vemo, da je bilo zdravstvo bistveno slabše normativno urejeno kot recimo izobraževanje. So pa nekatere stvari v teh izjavah, ki preprosto ne držijo, ampak glede na to, da ne želim polemizirati s kolegom Kuštrinom, jih ne želim globlje razvijati, jih bom pa v priložnosti povedal. Hvala lepa. Gasilca nasploh to ne moti, kdo ima kaj. Ne. Glavnem, naš moto je, da gasilec ima premalo. To pravi, slovenski poklicni gasilec ima premalo. In glejte, če danes ne najdemo nekaj do kompromisa, ne, sicer imamo 8. 12. pri resorni ministrici en sestanek in če danes ali pa 8. ne najdemo kompromisa z vlado, bomo pač šli v aktivnosti, to se pravi stakovne aktivnosti. Ne. To pa še nismo videli, da si jih sestavljali. Ja, smo že bili, ampak tako zdaj izgleda, tako še ne bom. Tako da bomo stavkali, če bo treba, ja. Ampak so neki postopki. Najprej kakve demonstracije, pa kakva tiskovna konferenca, zadnji stadi pa je stavka seveda. Ja, ali pa. Ni zakaj. Ja. Čak, kamo gremo zdaj? Bo šlo? Vrdan, lahko pa da prosim za eno izjavo pred pogajanji, prosim? Lahko. Vlada danes prihaja še novo pobudo, ali boste čakali, da slišite sindikate? Danes je predvsem namen, da predstavi ministrica, kaj je rezultat dogovora z zdravniki. Seveda nas pa tudi zanima, kako, glede na to, da iz medijev slišimo vse sorte, kako se sindikati predstavljajo nadaljevanje pogajanj. Mi pa smo ponudbo že dali in smo se pripravljeni tudi naprej pogajati tudi z približevanjem. Kakšna je ta ponudba? Ta ponudba zadnjo, kot je bila, je bilo 22 milijonov, od tega dodatnih 10 milijonov za skrajševanje oziroma za odpravo anomalij v J-skupini in tukaj smo še odprti za pogovor. Se pravi enako kot na zadnje? Mi danes nimamo posebej pripravljene ločene ponudbe, ker želimo najprej se dogovoriti, kako bodo pogajanja sploh v nadaljevanju potekala, ker iz medijev slišimo, da so tudi sindikati zaustrili svoje pogoje in hočemo najprej to slišati. Na mrtvi točki ste, ne, smo preslišali gospoda Štrukla, na začetek naprej ste, od nule se pogajate. Tako, odgovor stališče ima sicer drugačno, ker mi s pogajanji nadaljujemo in se zbližujemo. Če bodo res zaostrili, res povečali apetite po orang, kaj bodo rekli? Najprej slišimo nasprotno stran, potem smo na vladni strani odločali in se tudi odzvali. Zdaj ne bom špekuliral s tem, ker ne vem, kakšno je njihovo stališče. A pa je poleg teh 22-10 milijonov še kaj manevrskega prostora? Vedno je manevrski prostor, vedno je manevrski prostor, vedno so tudi omejitve, denar v proračunu je, vendar če ga nekomu daš, ga moraš drugemu vzeti, torej je to stvar odločitve na vladni strani. Koliko je manevrskega prostora? Ne moramo o tem špekulirati. Ker so to krat 10, ne, te razlike med vami in njimi, pa niso? Ne vem, kakšne so. Kaj, če se pa sploh ne bojo več hotel pogajati? Potem se pač ne moremo pogajati. Če nimamo nasprotne pogajalske strani, se ne moremo pogajati, ampak jaz sem prepričan, da se bomo dogovarjali. Hvala.
še nam lahko? Ne, sem že tukaj povedala. Vse imamo sami na dveku, sem preprosil vprašanje. Ne, če se vidiš tega. Sektor bolj tečni in bolj ustrajni. So novinari, ki spremljajo javni sektor, bolj ustrajni in tečni, kot pa oni njeni zdravstveni. Vam je uspel prepričati sindikate s svojo razlago? A so zadovoljni z vašimi pojasnili? To bote njih vprašali. Jaz mi smo pač obrazložili, kaj je vsebina tega sporazuma, povedali, da je dejansko to samo usmeritev za nadaljevanje pogajanj na aneksah kolektivni pogodbi in da o finančnih rezultatih oziroma efektih bomo govorili takrat, ko bo vlada sprejela projekt za skrajševanje čakalnih dob, več časa za pacienta, da bojo v te time, tako kot je v letošnjem programu, vključeni vsi zdravstveni in nezdravstveni delavci, in da, tako sem vsaj razumela, tudi nekak povzetek tega je, da bodo pač spremljali, kako se bojo ta pogajanja nadaljevala. Ampak če bo, če bo za zdravnike pisalo v aneksu v kolektivni pogodbi to, ne, nagrajevanje za skrajševanje čakalnih vrst, kje bo to pisalo za medicinske sestre, ne, za rentgenologe, za laboratorijske tehnike? To bo vladni projekt naredil. To ni, bi rekla, to bo enkraten projekt, kjer bomo upeljevali, tako kot sem že rekla, zdrav vse strukturne reforme v bistvu v živo, kjer bo nagrajevana kakovost storitve, varnost pacientov, konzultacije, uporaba e-zdravja in številni drugi ukrepi, ki jih bojo prinesli predlogi zakonov. Lahko ponovite, za koga vse poleg zdravnikov? Za vse, ki bodo sodelovali v timu tega projekta za skrajševanje čakalnih dob. Tako kot je, ste lahko danes slišali profesor Tomšiča in Fraza, bilo nagrajevano tudi zdaj v sedanjem projektu. Tudi tista administrativna delavka, recimo, ki, ne vem, vodi čakalno vrsto ali pa je mogla, bi rekla, nekaj pripraviti, povrediti. Gospa ministrica, kaj pa kaj reforma, kako napreduje in pa vaš položaj me zanima? Danes spet precej ostre besede predsednika SD Dejana Židana, da nimate izračunan, koliko stane. Glejte, ne vem, ker se nimam časa ukvarjati, kaj koalicijski partnerji v javnosti govorijo. Obljube držim, kot sem že večkrat povedala, in ja, bodo predstavljeni te ključni zakoni pravočasno. Boste vi tudi še ministrica naprej po predstavljeni reformi? To pa je, bi rekla, svoj predsednika vlade. A 15. december je še vedno datum parafe aneksa k kolektivni pogodbi? Hvala.
Ni dobrih zdravnikov brez dobrih učiteljev. Dobra ideja. Če treba dobre zdravnike dobro plačati, je treba najprej dobre učitelje. No, minister, kje si? Zakaj pa mi ne naredimo najprej? Zato, ker mi čakamo, kaj bo ustrelo. A gre na vlado po mandate? Gre se znan predsednika vlade. A za umir? Da se izpremena. A so spet kaj podpisali, pa nisem zihar? Vsi ga bo obvestil. Mislim, če se v treh urah ponavljali tisto, kar smo na televiziji. Kjeri? Na različnih televizijah je tako, nisem se jih naštevala, ampak v glavnem je tri stavke vrtenosti. Pa se imate, niste kaj drugega pričakovali? Ne. Vsem smo mislili, da se bo dali resno pošli pošte točki po razumu govora. Ja, a greš ti nazaj v hišo? Da me s vami lovite. Mislim, da sindikate nič brez vlade, ali tako? Ja. Povejte. Ja, kako ste odgovorili na nove zahteve sindikatov? No, najprej je pomembno, da danes so se sindikati seznanili z pojasnilom ministrice za zdravje, ki je povedala, kaj dejansko sporazum prinaša. Kakšen je dogovor z Fidesom, imeli so vrsto vprašanj in pomislekov in po odzivu, za katerega pravijo, da ta podpis dogovora dejansko prinaša popolnoma novo okoliščino v pogajanja in so zelo zaostrili tudi pogajalska izhodišča, razumem, da tudi za temi pojasnili niso bili zadovoljni. Ampak vendarle, kako ste odgovorili, pa ste presenečeni, da so nezadovoljni? Jaz niti nisem presenečen, da so nezadovoljni. Vseeno sem pričakoval več kooperativnosti, konkretnega odgovora na to, ta trenutek nimam, bom pa vsak seveda seznanil vlado z stališčem sindikatov. Kako naprej? O tem bo odločila vlada in to se bo dogajalo zelo hitro, potem bomo pa tudi videli, kakšen bo odziv sindikalne strani. Vaš občutek, dogovor je sploh še možen? Ne bom govoril o občutkih, so veliko preresne zadeve, da bi se zanašali na občutke, mislim pa, da je dogovor nujen za dobro te države in vseh nas, tudi sindikatov. A interventni zakon bo tak, kot je bil že v parlamentu? Tudi o interventnem zakonu ne bom diskutiral, dokler do tega ne sprejmemo nekaj dokončnega stališča. Vlada se mora zdaj v novih okoliščinah ponovno opredeliti do teh novih okoliščin. Pod katerimi pogoji pa bo prišlo do interventnega zakona? Če tako odloči vlada, predlaga parlamentu in če ga parlament sprejme. To je pogoj, da se interventni zakon sprejme. Ampak no. Mora biti predpogoj za to, ne? Seveda, če so vse druge možnosti izčrpane. Ampak imate tudi stališča dveh koalicijskih partneric do interventnega zakona. To je pa politično zakona. Vprašanje, to pa tudi ne bom ta trenutek komentiral. Najprej, če dovolite, da v teh popolnoma novih okoliščinah strani sindikalne strani tudi
opravimo razpravo na vladi in se na to ustrezno odzovemo. Kar koli bom rekel ta trenutek, bo preuranjeno. Še to, ste vi s sporazumom s Fidesom zadovoljni? Zadovoljstvo s sporazumom ni stvar moje kaprice. Sporazum je bil podpisan in sporazum tudi kot vlada enotno podpiramo in ga moramo tudi v okviru tega sporazuma zagovarjati. Gospod minister, lahko samo še nove okoliščine po vašem izračunu. Koliko stanejo sindikalne okoliščine? Seveda? Sindikati so želeli sprostitev vseh ukrepov za prvim naslednje leto. To se pravi 215 milijonov dodatnih. Hvala. Res takole roka že stara. Kratko, kako se berejo te sindikalne zaostrene zahteve? Kaj ponovno zahtevate po tem sporazumu s Fidesom? No, po sporazumu so nastopile nove okoliščine in mi smo prepričani, glede na to, da je vlada tudi sama rekla, da ni več razlogov za varčevanje, med drugim je ponudila tudi 2. januar kot neko gesto, ki naj potrdi take nove ekonomske okoliščine, da razlogov za varčevanje in podaljševanje varčevalnih ukrepov v letu 2019 ni več in smo predlagali, da se v celoti odpravijo z začetkom prihodnjega leta. To je bistvena zahteva. Hkrati pa smo ustrajali pri tem, da vlada realizira obljubo, ki je dala, to, da bomo odpravili anomalije za tiste z najnižjimi plačami, torej v skupini J in tudi drugih, ki imajo nizke plače in je, kot veste, že ponudila 10 milijonov evrov. Zato mi menimo, da se ne glede na to naše stališče, če bo vlada za spremembo držala svojo besedo, da realizirati pač to odpravo anomalij, ki je nekaj povsem drugega kot odprava varčevalnih ukrepov. In še zadnja reč, ki smo jo povedali, je, da bi v primeru, to, kar ste spraševali tudi ministra, če bi vlada enostransko poskušala z zakonodajno močjo, večino v parlamentu, poskušala zniževati plač, da v tem primeru bi mi javne službenke in uslužbence pozvali k splošni stavki. Na vse zadnje je bilo vladno sporočilo, zdaj izkušnjami tako zdravnikov kot policistov, da je zgolj za stavko mogoče v tej državi kaj doseči ali kaj preprečiti. No, pa verjetno ne pričakujete, da bo vlada tej zahtevi vaši novi ugodila, ne? Nekako se verjetno malo umikati od tega še namerava. Torej, glede na to, kako je vlada ravnala v zadnjih 14 dneh, 3 tednih, kaj je tudi izjavljala, v kakšnem položaju smo, na vse zadnje predsednik vlade rekel, da gre Sloveniji dobro, potem preprosto ne vidim teksta ali argumenta, ki bi lahko še ustrajal pri ohranjanju varčevalnih ukrepov, ki so bili sprejeti v času največje krize, to je leto 2012. Vlada bi morala biti izrazito bolj prepričljiva ali argumentirana, da bi lahko še ustrajala pri tem. Šli ste na začetek pogajanj, kateri so vaši pogoji, kaj je tisti začetek? No, ta začetek je jasno, to je odprava vseh varčevalnih ukrepov s 1.1.2017. To je že naše stališče, s katerim smo prišli pred vlado v začetku letošnjega leta in glede na te okoliščine, ki so trenutno nastopile, smo se pač na to izhodišče tudi bili primorani vrniti. A se nadaljuje priprava oziroma reorganizacija v stavkovne odbore? To je vprašanje povezano s tem, kaj bo sledilo na vladni strani. Številni sindikati so že oblikovali stavkovne odbore in jih v tem umestnem času tudi niso razpustili, tako da pripravljenost na to ostaja in zelo verjetno je, da se bo v teh prihodnjih dneh oblikoval še kakšen. Ste se kaj dogovorili, če kdaj se nadaljujejo, če se pogajajo? Ne, zaenkrat ne. Hvala.